Tožina daljice. Ana je narisala daljico AB. Koliko je dolga? Pod narisano daljico podstavimo ravnilo. Na začetek pri ničli, se pravi prvo krajišče A, je ravnilo pod nič. Potem pa preberemo, pri kateri številki se konča krajišče B in vidimo, da je to 10, torej daljica je dolga 10 cm. Maja pa je narisala daljico CD. Ravnilo podstavimo pod prvo krajišče, izhodišče je število nič. Pogledamo, kje se konča krajišče D pri številki 6, torej je daljica CD dolga 6 cm. Pred vami je narisan nek lik in daljice. Najprej bomo ocenili dolžino nekaterih daljic, na primer daljice AB. Moje mnenje je, da je približno dolga 6 cm. Kako jo izmerimo? Vzamemo ravnilo, podstavimo ravnilo pod daljico, ničla mora se začeti pri krajišču A. Število 8 je pri krajišču B, torej je daljica AB dolga 8 cm. Kako narišemo daljico? Naprimer, da imamo navodilo, da moramo narisati daljico AB, ki je dolga 7 cm. Na levo zapisujemo, na desno rišemo. Narišemo črto z ravnilom, z eno potezo in z ošiljenim svinčnikom. Na začetku označimo prvo krajišče A, potem pa vzamemo ravnilo, ničlo damo v krajišče A, pogledamo, kje je na ravnilu številka 7 in tu se konča drugo krajišče, torej B. Daljica AB je dolga 7 cm. Daljico lahko rišemo tudi s pomočjo šestila. Naprimer, da imamo tale podatek. Daljica CČ je dolga 9 cm. Najprej narišemo s pomočjo ravnila črto z eno potezo. Označimo prvo krajišče, začetek C. Potem pa vzamemo šestilo, kovinsko špico zapičimo v ničlo, odmerimo število 9, da se drugi del šestila zaključi pri številu 9, odložimo, zapičimo kovinsko špico v točko C in s šestilom s kratkim potegom naredimo drugo krajišče, ga poudarimo in zapišemo spodaj Č. Se pravi, daljica CČ je dolga 9 cm.